Lep pozdrav iz Ozove spletne telovadnice. Moje ime je Brigita Žinko in sem trenerka. Že približno 15 let se ukvarjam z ljudmi, ki imajo kakršnekoli težave s hrbtenico. In v tem videu se bomo posvetili vratnemu delu in tistim mišicam, ki povzročajo bolečine v vratu in pa glavobol. Kar nekaj mišic imamo, ki se iz hrbtnega dela pripenjajo gor na lobanjo in z ramenskega obroča na lobanjo, in ko smo v stresu ali dolgo časa v nekih prisilnih držah, recimo za računalnikom, te mišice pogosto zakrčijo, postanejo take toge in zategnjene in povzročajo bolečine v vratnem delu in tudi te tečne zoprne glavobole. V tem videu vam bom pokazala 5 odličnih vaj od testa 2 samomasažni tehniki, s katerimi si lahko pomagate kjerkoli in kadarkoli, ko zaboli v vratu ali vas napade glavobol. Pa gremo kar na vaje. Pa začnemo s prvo samomasažno tehniko. Sediš takole lepo udobno na blazini, obe sednici sta na tleh, hrbtenica je pokončna, rami sta spuščeni. Če ti je ta položaj preveč naporen, si daš lahko nekaj pod zadnico, lahko sediš tudi na stopnici ali pa na stol. Okay? Uporabili bomo 2 prsta, se pravi kazalec in sredinec na obeh rokah. Prsti naj bojo čim bolj čvrsti, se pravi, ko pritisneš na mišico, da res začutiš tist pritisk in da se prsti ne zmečkajo. V redu? Pa kar gremo. Po konci se držimo, uporabimo tele 4 prste in bomo začeli z malimi krožnimi gibi. Masirali bomo mišice ob lobanji, se pravi tiste mišice, ki se pripenjajo gor na lobanjo. Začeli bomo tukaj pri tilniku in zaključili tukaj dol pri čeljusti. Okay? Pa kar gremo. Začneš z malimi krožnimi gibi, masažo ob lobanji, čez vse tele naše zategnjene mišice. Nekje bo tudi zabolelo, sigurno. Evo, kar gremo čez vse mišice, počasi naprej, proti čeljusti in zaključimo pri čeljusti. Super. Jaz sem prepričana, da ste našli kakšno mesto, ki je zabolelo, ki je zategnjeno, in zdaj se vrnemo na to mesto in ga poišči. Se pravi, najprej gremo na mišice na zadnji strani vratu, poišči zategnjeno mesto. Ja, pritisni s 2 prstoma, čvrste prste naredi in naredimo 5 krožnih gibov, majhnih krožnih gibov na tisti točki. Se pravi, ob lobanji masiramo. 1, 2, 3, 4, 5. Odlično. Zdaj pa pogledaš dol, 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 nazaj gor, pritisni glavo v prste, se pravi, prste so zdaj malo bolj globoko, še malo bolj boli in gremo, masiramo 10 sekund. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, še vedno isto mesto, 8, 9, 10. Bravo, kar predihaš, čas je tako boli, da moraš kar predihati. Tako, če mišica še drži, jo lahko ponoviš, so tole kombinacijo, še 3x do 5x, ok? Mi pa gremo zdaj na levo stran in poišči na levi strani zadaj na vratu tisto tetivo, tisto mišico, ki je najbolj zategnjena. Ja, jo imamo in gremo. 5x pomasiraš, 1, 2, 3, 4, 5, pogledaš dol, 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 pogledaš nazaj, naravnost pritisneš glavo v prste, še bolj čutiš mišico in gremo masaža 10 krogov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. In pridihamo. Je kar naporno, ne tole. Se pravi, če me mišice ne spustijo, lahko ponoviš še naenkrat na desno, enkrat na levo, še enkrat levo, enkrat na desno. Mi pa gremo kar na drugo masažno tehniko in sicer se bomo skoncentrirali na mišice ob strani, se pravi stranski del vratu. Spet 2 prsta pripraviš in gremo. Pomasiramo stranski del ob lobanji in tukaj poišči tiste mišice, ki so najbolj zategnjene. Ponovadi so tam pod ušesom, kar poišči, ja, in bomo šli zdaj, se pravi 5 sekund, enako kot prej, krožiš na mestu, 1, 2, 3, 4,
5 in zdaj, če smo na desni strani, bo šla brada na levo stran, k levi rami in tukaj čutiš na desni strani, da ena mišica skoči ven, kar poišči jo in pritisni in zadrži 10 sekund. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Spočiješ, popustiš in gremo zdaj še enkrat. Zdaj pa pogledaš po diagonali, dol, levo koleno, fino dol pogledaš, še enkrat pritisneš na ono mišico, ki je najbolj zategnjena in zadržiš še 10 sekund. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. In enako ponoviš na drugo stran. Se pravi, poiščeš na levi strani zategnjeno mišico in pomasiraš 5-krat. 1, 2, 3, 4, 5. Pogledaš, brada gre na desno stran, potipaš mišico, ki je najbolj zategnjena, jo zadrži, pritisni in zadrži, da samo zadušiš, ne masiraš, ampak zadržiš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Popustiš in pogledaš po diagonali na desno, dol in spet pritisneš na mišico in zadrži. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo! Kar ne dihaš, kar dihaš in seveda lahko večkrat ponoviš na eno stran in na drugo stran. In gremo kar na našo naslednjo vajo, udobno se namestiš na tleh, lahko si tudi na stolu, držiš se po konci, kot marionetka, ne? Tisti, ki ste na mojih treningih, točno veste, kaj to pomeni, se pravi, marionetka si na štripcu, rame spustiš nizko dol, odprt prsni koš in bomo zdaj z tega položaja pritisnili samo brado noter, se pravi, z dvema prstama pritisneš brado nazaj, in že čutiš razteg, že samo s tema, ne, čutimo razteg v vratnem predelu, ampak mi bomo dodali zdaj še roki v eno tako pozicijo, črka E, ki gleda proti stropu, ja, in pelješ roki skupaj tako, da se prsti dotaknejo. Zadrži. 1, 2, 3 in popustiš. Primeš brado še 2 cm bolj nazaj, komolca še 2 cm bolj nazaj in gremo enako gor, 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 da takneš, zadrži. 1, 2, 3 in spustiš nazaj in še 2 cm brado bolj nazaj, komolci 2 cm bolj nazaj in gremo gor, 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 da takneš s prsti. 3, 2, 1 in pelješ nazaj dol v črko E. Odlično, super. Lahko to vajo še nadaljujete, še bolj brado, komolci, tako da res lepo fino odprete. In ta vaja je res krasna, tudi če se držite puklasto, se pravi, popravlja držo, vas odpira in tudi odpravlja bolečine v vratu. Odlično. Pred nami je četrta vaja, ki jo naredimo na stol, lahko je tudi neka mizica, polička, se pravi neke take višine in sicer tako, da damo prste na rame in komolce odložimo na rob stola. Pa kar gremo, komolce na stol, prsti so na ramah in spustimo zdaj glavo med roke, dol, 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 odpreš ramenski obroč in ko si v spodnem položaju, spusti še glavo nizko dol in v spodnem položaju zadrži. 1, 2, 3 in popustiš, pa kar gremo še. Spustiš glavo dol, odpreš ramenski obroč, popusti še glava nizko dol, zadrži. 1, 2, 3 in lepo sprostiš. Pa še zadnjič, glava med roki dol, še glavo spustiš nizko dol, zadrži. 1, 2, 3 in popustiš. Bravo. Tele razteg lahko tudi podaljšate, se pravi, nujno, da so samo 3 sekunde v spodnem položaju, lahko zadržite veliko dlje časa in lepo sproščate ramenske obroče v
obratno hrbtenico in delate bolj prožno, v bistvu celo hrbtenico. In pa pred nami je še zadnja, peta oblična vaja, ki sprošča napetosti v vratu in tudi odpravlja glavobol. In sicer ta, leva roka gre zadaj za telo, še vedno si marionetka, lepo po konci se držiš, desna roka prime glavo in potisne desno uho k desni rami in zadrži. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, 8, 9, 10. Bravo. Če ne čutiš raztega, lahko tudi spreminjaš višino roke. Se pravi, spustiš malo nižje dol in probaš, se pravi, moraš čutiti razteg v vratu in v celem ramenskem delu. Zdaj pa gremo še drugo roko. Zade, roka prime glavo in gremo levo uho k levi rami, nizko potisni, zadrži. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. Seveda lahko to večkrat ponoviš na desno in na levo stran, predvsem pa opazuj simetrijo, katera stran je bolj zategnjena in rabi več tvoje pozornosti. V redu? Za konec pa ti pokažem še eno različico za zadnje vaje, ki jo lahko narediš z brisačo. Rabiš eno takole manjšo brisačo, in si jo namestiš takole zadaj na vrat, malo više, bolj proti lobanji zgoraj, na tista mesta, ki so najbolj zategnjena. Okay? Roki bomo prekrižali, sicer tako, da desna roka prime levi rok brisače po zgornji strani, leva roka je spodaj, prime desno stran brisače. Okay? Desna roka je zgoraj, leva roka je dol. Leva roka vleče brisačo naprej, desna roka vleče brisačo 45 stopinj navzgor in dobimo en tak dober pasivni razteg leve strani vratnih mišic, se pravi leve strani vratu, kar raztegni, zadrži približno 10 sekund. Bravo in popustiš. Zdaj pa zamenjamo, preprimeš tako, da je leva roka zgoraj, desna je spodaj. Leva, desna roka vleče naprej, leva roka vleče 45 stopinj vzgor in rotira glavo in dobiš razteg po desni strani glave. Kar poišči tisto točko, malo spreminjaš naklon, vlečeš mečkam bolj gor, malo dol, tako da najdeš ta pravo pozicijo, zadrži 10 sekund. Lahko tudi podaljšaš razteg, bravo, in spustimo, odlično. Evo, takole, še ena različica, upam, da bom je všeč, seveda bodite previdni, da se ne zadavite z brisačo, ne? Tako da po pameti, upam, da so vam bile vse vaje všeč, napište mi, kako vam gre in tudi seveda, ali vam pomagajo. Lepo se vejte, se vidimo kmalu, čau!